Zato sem zadovoljen in počaščen, da lahko nekaj rečem ob tej današnji slavnostni priložnosti. K temu, da lahko tukaj govorim, oziroma da sem napisal svoj prispevek za zbornik, zato ima zaslugo škof Jamnik, ki me je ne samo enkrat poklical po telefonu in me seveda spodbujal k temu, da nekaj napišem. Lejte, jaz sem bil v 80-ih letih eden od urednikov Nove revije. Nova revija je postala neke sorte, kaj ne rečem, zaščitni znak nekega intelektualnega gibanja na slovenskem. Seveda pa smo imeli, kljub temu, da smo bili zaščitni znak tega gibanja, zelo veliko težav. In na nek način smo ocenjevali, da bi lahko si pomagali tudi s sodelovanjem ali pa razumevanjem cerkve takrat v Sloveniji. In zato je redakcija Nove revije v drugi polovici 80-ih let, natančnega datuma se ne spominjam, obiskala nadškofa Šuštarja z neko zelo preprosto prošnjo ali pobudo, da bi si izmenjali informacije, da bi morda si pomagali. No, tisti sestanek imam v spominu zaradi tega, ker je takrat nadškof Šuštar izrekel neko mnenje, neko sodbo, ker je rekel neko reč, ki je bila najbrž za tisti čas zelo pomembna. Rekel je, poglejte, mi še sami sebi ne moramo pomagati. Na nek način smo se čutili, da smo oboji v istem, kot se reče po ljubljansko, zosu in vse, kar je bilo med nami, so bile neke simpatije. Alojzij Šuštar je bil zelo simpatičen gospod. Zelo simpatičen gospod, mehak, prijateljski. Vedno se mi zdi, kolikor sem jaz z njim imel kontaktov, je našel dobro besedo. In pravzaprav ni nobenega trenutka v mojem spominu, ko bi recimo lahko rekel, da se s nadškofom nisva strinjala oziroma da sva imela različne poglede ali pa da sva bila kaj sprta ali pa kaj podobnega. Bil je dr. Alojzij Šuštar eden tistih, kaj ne rečem, članov velike slovenske generacije. To je bila velika slovenska generacija tistih, ki so tu pa tam mene prištevajo zraven, pa to ni zelo pomembno. Tistih, ki so zagovarjali slovensko državo, narodno državo, samostojnost, neodvisnost in tako naprej, in ki so sodelovali pri tem projektu, ki se je potem na vse zadnje uresničil v deklaraciji neodvisnosti, v mednarodnem priznanju, v začetku slovenske države in tako naprej. Torej, Alojzija Šuštarja štejem v to veliko generacijo. Nekatera imena so bila že omenjena, profesor Bučar, Peterle, Janša, Bavčar, torej, po svoje seveda tudi tedanji predsednik Kučan. To je bila neka generacija, ki je pač spričo zgodovinskih okoliščin, zaradi tega, kar se je pač dogajalo takrat, ne samo pri nas, ampak v vsej Evropi, dobila neke zelo, bi rekel, zahtevne naloge, neka pooblastila.
To je bil konec hladne vojne. Na vse zadnje je se je bližal zelo hitro konec komunizma, Sovjetske zveze in tako naprej. Torej, v tem procesu je vidno in odločilno sodeloval tudi Načkov Šuštar. Jaz ne bom bral tega, kar sem napisal, ker na zadnje si to lahko ljudje preberejo. Bi pa omenil neko stvar, ki seveda je bila bistvena in glede katere je mogoče reči, da brez nje najbrž naš projekt ne bi bil tako uspešen, kot je v resnici bil. Namreč, Načkov Šuštar je prispeval k uspešni uveljavitvi Slovenije s svojimi poročili vatikanskim in evropskim voditeljem in mnogim škofom na Hrvaškem in v Italiji, predvsem. Posebej pomembna je Šuštarjeva korespondenca s Svetim sedežem. Jaz takrat nisem tega neposredno spremljal. Nekoliko me je o tem dogajanju obveščal Lojze Peterle, predsednik tedanje vlade. No, po vabilu škofa Jamnika pa sem si lahko ogledal nekaj dokumentov tukaj v Načkofijskem arhivu. Torej, 26. junija, prvi dan vojne za Slovenijo, je Šuštar papežu Janezu Pavlu II. Poslal naslednji telegram. Vaša svetost, jugoslovanske zvezne oborožene sile so začele z okupacijo Republike Slovenije. Obstaja nevarnost, da pride do državljanske vojne in prelivanja krvi. V tem položaju je slovenska cerkev združena v stalni molitvi za mirno rešitev težkih problemov. Vaša svetost, spoštljivo prosimo za očetovsko besedo, tolažbe in spodbude. Zelo bi cenili tudi vaše vabilo k pravičnosti in miru. Ko prosim za vaš apostolski blagoslov, izjavljam svojo popolno predanost Kristusu. Alojzij Šuštar, Načkov in ljubljanski metropolit. Naslednjega dne je Šuštar, ki je bil nekaj let do leta 1977 živel v Švici, pisal članu švicarske vlade. V Švici imajo Bundesrat. Prijatelju Kurtu Furglerju in sicer napisal, da se je položaj izredno zaostril, to so njegove besede, da poteka vojaška zasedba Republike Slovenije in da so na našo ponudbo dialoga odgovorili z nasiljem. Citiram, nujno prosim za pomoč, pravi Šuštar. Odgovor na to je prišel 28. junija, Furgler je poiskal predsednika švicarske vlade Flavija Kotja, da bi švicarska vlada poduzela vse potrebno za končanje nasilja v Sloveniji. V Bruslju in Luksemburgu je o zadevi potem informiral Pascala Lamija. Pascal Lamy je bil šef kabineta predsednika Evropske komisije Jacques Delors. In v pripisu je potem Furgler Šuštarju sporočil še to, da 29. junija prihaja v Jugoslavijo tričlanska delegacija, no to je pa tista trojka znamenita, ne? Tričlanska delegacija, trije zunani ministri, da bi se čim prej začela pogajanja. Torej, gre za tisto znamenito trojko Evropske skupnosti, Jacques Poos, Hans van den Broek in Gianni de Michelis, znameniti Gianni de Michelis, ki je najprej prijatela v Beograd, nato pa v Zagreb, kjer se je sestala s slovenskima predstavnikoma Kučanom in Menoj. 28. junija, to se je vse dogajalo v tistih dneh,
je Šuštar pisal milanskemu nadškofu kardinalu Karlu Mariji Martinju, ki je bil predsednik ljudje, ki so bolj vajeni teh naslovov, bodo znali interpretirati pomen te inštitucije, bil je predsednik sveta evropskih škofovskih konferenc. To je najbrž bil eden najpomembnejših cerkvenih organov. V pismu, ki mu je priložil kopijo telegrama svetemu očetu, pove, da je izbruhnila, že spet citiram, zelo krvava državljanska vojna in da se jugoslovanska vojska vede zelo brutalno. Šuštar prosi Martinja za molitev, za njegovo solidarnost in njegovo moralno podporo v boju za človekove pravice in svobodo majhne nove države Slovenije. Martinjev odgovor, odgovor milanskega nadškofa, v imenu Milanske cerkve je prišel že naslednjega dne in sicer je njegovo bistveno sporočilo bližina in solidarnost. Ti dve besede uporablja milanski škof. 4. julija, to se pravi med vojno, je na Šuštarjevo sporočilo papežu s telegramom odgovoril vatikanski državni sekretar kardinal Angelo Sodano. Jaz sem med obiski najpomembnejših evropskih inštitucij v tistem času obiskal tudi Sodana. To je bilo sicer že potem, ko se je končala Brionska konferenca. In Sodano so imela zelo, zelo prisrčen pogovor, moram reči, zelo prisrčen pogovor. Sodano nas je na nek način poskušal pomiriti. In sicer je rekel, guta cavat lapidem. Na kar sem jaz izbrskal iz svojega latinskega spomina nadaljevanje tega stavka in sem rekel, non viset sepe cadendo. Rekel, je rekel, le un studente latino. Skratka, jaz mislim, da je Alojzij Šuštar odprl eno tradicijo prisrčenih odnosov med slovensko vlado in Vatikanom in, da tako rečem, najvišjimi predstavniki katoliške cerkve. Sodano je takrat 4. julija prizarjeval Šuštarju seveda glede dramatičnosti položaja v Sloveniji, obžaloval žrtve, rušenje, velike bolečine in tako naprej. Na to pravi, tu pa gre za papeža, da je sveti oče pozval vse odgovorne, da se mora takoj končati vsako nasilje. Citiram, da uporabo orožja zamenja dialog. In da se najde pravična rešitev problemov glede pravic in upravičenih pričakovanj slovenskega ljudstva. To niso, bi rekel, nepomembne besede. Če jih izreče papež, to nekaj pomeni. Zdaj, vi veste, da smo se takrat v začetku osamosvajanja tudi nekoliko prepirali o tem, kdo ima največ zaslug za to, da je Slovenija postala mednarodno priznana država in tako naprej. Nekateri so poudarjali Vatikan, drugi so poudarjali Nemčijo, tretji so poudarjali Evropsko unijo in tako naprej in tako naprej. Gotovo je bil vpliv Vatikana, svetega sedeža, bistvenega pomena. Brez te podpore bi šlo težko v Italiji. Spomnite se, da je Italija imela podobno kot Avstrija, neke sorte razdeljeno vodstvo. Predsednik vlade je bil Giulio Andreotti, krščanski demokrat, zunani minister je bil Gianni De Michelis, socialist, ki je meni zelo
tako rečem, odkrito srčno rekel, še 20 let vas ne bomo priznali. Potem se je seveda premislil, pod vplivom svojega predsednika vlade je pač tako, da zunanji ministri vendarle morajo poslušati tudi svoje predsednike. No in v Avstriji je bilo nekaj podobnega. Mi smo imeli velikega prijatelja Alojza Moka v avstrijski vladi. Alojz Mok bi priznal Slovenijo, se mi zdi, že pol leta predno je bila priznana. Alojz Mok je bil eden od tistih, ki je, on je bil član avstrijske ljudske stranke, to se pravi stranke, ki je bila zelo blizu svetemu sedežu. Kaj je naredila Avstrija v tistem trenutku? Prej je bil omenjen France Bučar. Jaz sem prinesel pokazati Moku maketo slovenskega potnega lista, ki seveda ni bil uveljaven, ki pa bi ga mi seveda radi uveljavili. In Mok je rekel, Avstrija bo ta potni list upoštevala. Če bo vaš državljan prišel na mejo, bo lahko prečkal mejo s tem potnim listom. In potem je France Bučar, ko sem mu to povedal, rekel, se drugega pa ne rabimo, se Slovenci hodijo samo v Celovc. Hočem reči, ena neverjetna veriga povezanih dogodkov. In na nek način se ti dogodki križajo, se srečujejo v točki svetega sedeža in tega, kar so v Vatikanu storili za slovensko samostojnost. Sodano je takrat v svojem pismu 4. julija rekel še eno stvar, in sicer, da je Slovenija papežu pri srcu. Že spet ena izjava, ki za kristjane, pa najbrž za vse državljane, za vse evropejce, pomeni veliko reč. Šuštar se je potem zahvalil. Zahvalil se je za solidarnost svetega očeta, hkrati je nujno prosil za pomoč in podporo svetega sedeža za pravično rešitev pravic in upravičenih pričakovanj slovenskega ljudstva. Šuštar je praktično ponovil formulacijo, ki jo je našel v pismu Angela Sodana. No, vi veste, da je bilo, ali pa morda veste, morda pa ne veste, da je bilo v tistih dneh, recimo okrog novega leta 1992 oziroma decembra 91, januarja 92, ko so prihajala ta različna priznanja, je bilo nekaj, kaj ne rečem, tekmovanja in nekaj konkurence glede teh priznanj. Nekateri so rekli, da nas je itak Vatikan prvi priznal. Res je to, da nas je prva priznala Hrvaška in da so nas prve priznale baltske države, Gruzija in tako naprej. In potem Nemčija in Švedska in Island. Bil pa je seveda Vatikan dva dni pred Evropsko unijo. Evropska unija nas je formalno priznala 15. januarja, Vatikan pa 13. januarja. Tako da, na prvi pogled drobne razlike, vendarle govorijo o pomembnih dosežkih, pomembnih stikih med slovensko državo in svetim sedežem, s posredovanjem slovenske cerkve in nadškofa Alojzija Šuštarja. Jaz moram reči, da sem Alojziju Šuštarju za to, kar je takrat naredil, pomagal je zunanjemu ministrstvu
zelo veliko, da sem, da sem Alojziju Šuštarju iz srca hvaležen in da bom hvaležen tudi ostal. Hvala lepa.